Fermentirana čili omaka je tukaj, ne? Ja. Bila, zdaj pa je, se nadaljuje postopek. Ja, evo, zdaj smo jo pa zmiksali. Ja. Po 47 dneh. Ja. Jaz sem to malo prej naredil, sem mislil dlje fermentirati, samo je počela rohavica gori, kjera je spuščala pline ven. In pol sem vse zmiksal, tiste sestavine, ki smo jih takrat dali. Ja. In pa skuho ter dodal še par začimb in pa ananas. Ja. Ker se mi je zdelo, da bo to pasalo. Mhm. Tak, pol bo tam v sterilizirane kozarce. Pokrovčke imam tudi perajt, pa tudi zložim. Mhm. In še dam samo nalepke gor in pospravim v klet. Mhm. In to je celi postopek. Odlično. Drugega ni. Upam, da bo dobra, da bomo uporabljali, da ne bomo samo devali tistim, ko bo na obiske prišli. Aha. Tak da... Zakaj se to lahko uporablja? Lahko, zraven bilo česa. Pač naša mama zelo rada tabasko uporablja, zato smo to naredili. Uh-huh. Naprimer zraven kajega bograđa, pa... Takih stvarem pač, ko jim manjka malo pekočine, pa še malo dodatnega okusa. Ali pa lahko si kar na kruh daš, pa je to tudi to. Tudi. Tako da je to za več različnih namenov. Dobro. Evo. Hvala lepa. Ja, hvala vam. Lahko objavim v Zelenjadarjih Slovenije. Lahko, lahko. In tudi pozdravljamo vse. Tako. No, in želimo lepe praznike. Ja, tudi to. No. Srečno novo leto, ko pride. Tudi. Pa naslednje še. Tako. Adio. Adio.